Končno se je zgodilo to, kar sem pričakoval že kar nekaj časa. Moj kamerman je rekel adijo. Se je kar dolg zdržal, no? Ampak tole je Audi Q5 Sportback za ljudi, ki hočejo imeti Audijev SUV, ampak nočejo SUV-ja čist do konca, do zadnjega dela, hočejo prirezanega. Saj jaz to tako vidim, no? Se pravi, to so slabe novice, ne? To, da bom moral posneti vse sam, kar pomeni, da stvari ne bojo tako dobro zgledale, pa ne bo nekih takih izjemnih posnetkov. Dobra zadeva pa je, da je moj kamerman šel samo začasno. Malo je šel na vikend. Tako da, ja, najprej je najboljše, da jaz kar vzamem tole kamero, pa ti večkrat pokažem naokoli, kakšen ta avto zgleda. Mislim, da zgleda kar dobro, še posebno s temi pneumatikami. Všeč mi je, kako se Audi v zadnjem času igra s temi LED podpisi, paledicami, pa animacijami. Vse kakšni ljudje pravijo, brez veze, zakaj, to je pa res neumno, ne, otroško, ampak ja, glede na to, da sem jaz nekako otrok, pa da sem neumen, mi je tole zelo všeč. Pa na splošno jaz mislim, da zgleda zelo dobro. Še pokažem znotraj, sicer tako bolj amatersko, ker bom držal kamero vmes pa govoril, ampak notranjost je S-Line. Ne? Se pravi, dobiš tele S-Line sedeže, ampak zanimivo je, da dobiš tele fizične klimatske kontrole, take Audijeve, ki so mi bile vedno zelo všeč. Take fajn mehanične, pa tipke tu spodaj, nobenih tistih kapacitivnih, pa seveda infotainment tule zgoraj, pa veliki digitalni instrumenti tamle za volanom. Pa še nekaj zanimivo, ne? Če pogledamo tukaj pod naslonom za roke, je nekaj prostora, pa tale polnilnik za telefon, ne? Se pravi wireless pomnilnik. Ampak zanimivo je, da ga lahko tudi premikaš. Sicer samo odkole do sredine in potem imaš tukaj notri držala za pijača, ampak vseeno. Dobra finta. Ja, tako kot ponavadi imaš tak velik digitalni zaslon za instrumente, na katerem lahko si nastavljaš različne stvari, ali imaš recimo tudi navigacijo, pomanjšaš lahko tele simulirane analogne instrumente, zato da imaš navigacijo čez celo zadevo. Je pa še nekaj, ne? Tako pri Audiju imajo tole fajn zadevo, ko pritisneš na kakšno stvar na displeju oziroma na zaslonu za infotainment, dobiš tak fajn klik. Čeprav res je, da tule ni tistega povratka, da imaš občutek, kot da si res pritisnil tipko. Ne? To je pri malo bolj malo dražjih avtomobilih, Audijevih. Pa tule vidiš, ne, da sem se zapeljal ob tako lepo reko, sem mislil, kakšni lepi posnetki bojo, ampak na žalost je tukaj precej prometa. Aha, pa še tole, če pokažem, koliko prostora je tukaj, če sediš zadaj. Tale sedež sem nastavil tako, da bi jaz sedel na njem, ne, sicer nisem, ampak sem ga nastavil enako kot vozniškega približno in če se normalno usedem, ja, prostora je ogromno tukaj zadaj, tako da boš lahko ja, kar dobro se razkomotil, imaš tudi svoje klimatske kontrole tule, tako da, fajn. No in kakšen test bi bil to, če jaz ne bi preveril, če gre vsa naša oprema v prtljažnik, ne, seveda. Ampak glede na to, da je tole z razmeroma mečkano večji, ja, se ve vsaj za naše razmere, ja, brez problemov. Ne. Seveda danes nimam toliko opreme tukaj sabo kot ponavadi, ampak vseeno, tukaj je kar
orang prostora za nakupe, za prtljago, za karkoli pa še, seveda, ne? Če imaš kakšne res težke, velike zadeve, imaš tule tipke za nižanje zadnjega dela avtomobila, tako da mislim, da je okoli 55 mm gre lahko gor in dole. In seveda z S-Line paketom, ne, dobiš tale malo bolj športen S-Line volan in pa tele S-Line sedeže med drugim, ki moram reči, da čeprav so športni malo bolj, so precej udobni. Zdaj, na žalost, ne, v današnjih dnevih noben proizvajalec avtomobilov noče več povedati, kakšna kubatura je v avtomobilu, vsaj ne na zadnjem delu, ne, kot so to delali ponovadi, ko je pisalo 2.0 ali pa 3.0 in tako naprej. Zato, ker ja, včasih, če je pisalo 2.0, si vedel, kaj to je, ali pa 3.0 si tudi vedel, danes pa je lahko že 1,3-litrski turbo motor, recimo, močnejši kot pa včasih je bil 3-litrski. Tako da, ampak zanimivo, ne, tale avto ima kar nekaj različnih motorjev na voljo, tako bencinskih, kot tudi dizelskih. Na voljo sta celo 3-litrska dizelska in pa bencinska motorja. Tisti bencinski tudi pri SQ5 Sportbacku. Zdaj, kot vedno rečem, tole je samo predogled avtomobila. Ne? Ni pravi test, zato ker avto dobimo samo za zelo kratek čas, da se mečkano usedemo, peljemo in pa ga mečkano poslikamo, posnamemo. Ampak rad povem svoje tiste prve občutke v avtomobilu, ne? Kakšni so. In zdaj, ko sem že toliko avtomobilov testiral, pa toliko različnih, pa tudi podobnih, sem se že malo samo kritično začel gledati, zakaj vedno govorim, ja, ta Audi se pa pelje kot Audi. Kakšne neumnosti so to. Ampak če bolj pomislim, ja, drugače se težko reče, zato ker ko voziš toliko avtomobilov, pa recimo od Audija, pa od Volkswagena, pa od BMW-ja, pa od Renaulta, pa tako naprej, začneš videti, da ima vsaka znamka te svoje mečkene podrobnosti, malo drugače se bo peljal, veš, kako se bo peljal, kako bo sestavljen in tako naprej. In tako je, tako da moram spet reči, da je Audi, ne, zelo dobro je sestavljen, nobenih čričkov ni nikjer, meni lepa notranjost, tale S-Volan je perfekten res za voziti, vedno govorim, če si kupiš Audija, dokupi vsaj še S-Line volan, ker je res fajn, če kupiš BMW-ja, recimo, si kupi M-Volan. In pa moram reči, da čeprav je tole tak SUV-ček, ne, je zelo tako športen v ovinkih, dobro se drži ovinkov, obenem, pa ni trd. Ne, poskakujem po vseh luknah, pa razbitih cestah, še posebno s temi malo bolj športnimi sedeži S-Line. Pa seveda izjemno mi je všeč to, da je Audi v tem avtu še vedno ohranil tele fizične kontrole za klimatiziranje. Ker poglej, jaz se zdaj vozim, zdaj sicer ravno na cesto, ampak gledam samo na cesto in če hočem spremeniti svojo temperaturo, vse kar naredim je takole z roko, grem dol, aha, evo sem že našel gumbek in zavrtim. In zato, ker ima take fajn, mehanične, definirane klike, točno veš, da z vsakim klikom greš za pol stopinje gor ali pa dol. To je to, to hočem. Nočem kapacitivnih stvari, nočem zaslona na dotik za klimatiziranje. To je to. Super, res. Se vem, da vedno potem govorim o teh klimatskih kontrolah, gor pa dol, levo, desno, ampak to je, ne. Celo nevarna zadeva se mi zdi, ko ves čas ljudi gledajo dol, že tako gledajo dol na mobitele. Pa tudi tale infotainment, oziroma ne infotainment, digitalni instrumenti so mi všeč, ker so veliki. Volkswagen zdaj v veliko svojih avtomobilov daje tiste manjše instrumente, najbrž zaradi pač cenovnih razlogov. Res, tako, fajn je na občutek ta avto. Sej, jaz vedno pravim, da nisem največji zagovornik SUV vozil in pa križencev, zato ker še vedno mislim, da se navadni, ne, osebni avtomobili, ki zdaj sicer zgleda, izumirajo v bistvu na nek način, da se peljejo boljše, da manj porabijo, tudi da po svoje boljše zgledajo, ampak ok, ljudje hočejo SUV-je, ne bom jaz nič tega kaj govoril, čeprav sem že velik. Ampak ok, to nima veze s tem avtomobilom. Ne? Hotel sem še reči, da mi je zelo všeč, da Audi usvaja tele avtomobile, daje tele avtomatske
menjalnik, oziroma kontrole za avtomatski menjalnik, se pravi prestavna ročica, ki je na občutek, kot da si v enem, vem, lovcu, ne, reaktivnem lovcu. In čeprav zgleda mogoče taka štirioglata, je zelo ergonomična za tvojo roko in taka fajna občutek. In v bistvu, vmes, ko se voziš, lahko roko nasloniš na tole zadevo, jo primeš in je udobno.